Kmetija je prijazno okolje za otroke in odrasle. Če se sprehodimo po kmetiji Kršinar, obdani s pohograjskimi griči, lahko na kmetijskih površinah srečamo kar nekaj živali. Ja, naša kmetija je zelo specifična tudi glede vrst živali, ki jih lahko pri nas vidite. Zdaj, tiste osnovne živali, ki nam omogočajo preživetje, so slovenska avtohtona pasma krav, to je cika. Jih imamo enih 10, nekaj tazga se giblje stalež. Potem imamo okrog tam nekje od 70 do 120, odvisno od sezone, imamo tudi kos, enih 100 kuncev, enih 70 je kokoši. Drugače so pa potem različne živali, ki jih imamo na naši kmetiji, nekatere so rešenčki, ker jaz nikoli ne gledam vse stvari, ok, je treba od kmetije živeti, ampak nikoli ne gledam vse stvari sam skozi nar. Mi imamo tudi kar nekaj živali, katere so pač tukaj pri nas zato, da se imajo lepo. Eden od teh je tudi naš konj, Luidor, ki je pač zelo specifičen po svoji barvi. On je star že 22 let, je gospod, ki ga pač ne obremenujemo več, samo pri nas uživa svoj zaslužen penzion. Potem imamo tudi kar nekaj ponijev, kateri se pasejo, jih tudi neč, jih imamo v bistvu zato, ker smo jih... Zanimiva zgodba, polni kobilico smo kupili iz ene hiše, kjer pač niso imeli ničesar drugega, hišo pa vrt, ne? In so se otroci tega ponija naveličali, čeprav so lepo skrbeli za njega in sem ga jaz takrat kupil, da pa ne bi bil sam, naša kobilica sem je pa še kupil žrebca, ne? In seveda pa čez čas jih je še bilo že nekaj več. Prav tako smo rešili čenčile. Mi da z Barbaro imamo oba rada živali in ona je rekla, joj, Žiga, tam sem videla nekdo prodaja činčile, katere imajo farmo za krzno. Ne? Pa sem rekel, ok, pejt, sam ne pa pel jih preveč. Tako da imamo zdaj tudi činčile. Dodali smo še pritlikave ovčke, katere tudi boste lahko videli. Pa imamo švicarsko črnonoso, gorsko ovco, vsi ga poznajo pod Bacek Jona. Ne? Imamo pritlikave pujse. Imamo tudi pritlikave kunce, v zadnjem času smo pa dodali tudi še race na našo kmetijo, zato da nimamo več težav s polži. Ker jaz vedno razmišljam, da je treba naravo rešiti z naravo, nikoli s kemijo. In pa če imaš težave s polži, pač nabaviš race. Ko polžev ni več, lahko imaš race za jajca, lahko jih pač enostavno poješ, se grdo sliši, ampak kako je, ne? Mi na naši kmetiji nikoli ne pozabljamo tudi na ostale živali, katere niso naše rejne živali, ampak so prosto živeče živali, se pravi divje živali. Tako da imamo tudi na naši kmetiji, smo zdaj postavili hotel za divje čebele, divje žuželke, ker vemo, da divja čebela vprašuje za 400 domačih, ena, ne, naredi dela. Tako da z enim takim hotelom lahko fejst rešimo vpraševanje v našem sadovnjaku. Postavili smo tudi ogromen ptičji gnezdilnic, od tistih najmanjših pa do tistih največjih za sove, tako da smo že kar uspešni tudi v gnezdanju teh živali, tako da probamo prosto živečim živalim tudi pomagati. Tukaj smo skopali tudi ribnik, kjer noter domujejo žabe, pupki, smokulje, smo pa tudi videli že trikrat do zdaj vodomca, kar je izredno redka vrsta ptiča pri nas v Sloveniji in zdaj ne vem, ali hoti ribe loviti tukaj jih nam noter ali pa pač gnezd nekje v bližini. Žiga se trudi, da bi svoje znanje prenašal na mlajše generacije. V ta namen je nastala šolska učna pot. Do sedaj sem se učil sam, sedaj pa vam dajem možnost, da se učite skupaj z mano, pravi Žiga. Ja, naša ekološka kmetija je zdaj ekološka učna kmetija. K nam hodijo šole, vrtci, tudi različna društva kmečkih žena ali pa govedorejcev ali pa kdorkoli ima željo. Jaz tukaj predstavim svojo zgodbo, pokažem neke inovativne rešitve, katere sem razvil tudi na področju krmljenja govedi pa kos. Tisti je bolj strokoven del za otroke, pa pripeljamo sem na tale naše posestvo učno, kjer lahko spoznajo različne vrste živali, jih vse seveda pobožajo, ker naše živali so vse socializirane, spoznajo različne vrste sadja, ker mi imamo tukaj tudi ogromno različnih vrst sadja, praktično ni da ni, kaj tukaj imamo. Potem različne vrste jagodičevja, začimbnic, potem vse to spoznajo, ko pridejo k nam, spoznajo. Lahko tudi en dan življenja na kmetiji, kjer krmimo te živali in spucamo. Tudi lahko se lotimo pletja greta, ne, da otroci malo dobijo stik z zemljo. Pa enostavno, ko pridejo sem, pozabljeno vse skrbi, se prepustijo naravi, grejo malo v gostem, posedijo, nikoli jih ne preganjamo, pa jim ne rečemo, zdaj imamo pa tak tempo, pa to vse bomo videli. Če je nekomu všeč ribnik, bo pač 2 ure sedel pa ribniku,
če nekomu všeč, ne vem, naš konj, bo pač skozi pri konju, tako da nimamo tega načina, da bi otroke lepo po urah, kaj vse morajo narediti, ampak predstavimo nek program, potem pa vsak dela tist, kar ga najbolj zanima. Ker pa kmetija Kršinar leži ob sprehajalni poti na Katarino, se velikokrat zgodi, da živali pojedo kakšno stvar, ki jim jo ponudijo mimoidoči, kar pa za njih ni vedno dobro. Zato se Žiga trudi otroke naučiti, kaj je primerna hrana za živali in s čim jih hranijo. Ja, zanimivo, da imajo to otroci prirojen, ker otrok ne bo nikoli dal bombona kozi ali pa konju, ampak vsak otrok gre, pa utrga travo, pa nese. A ne? Jaz to opazujem, te majhne otroke, nihče ne bo tega naredil, da bi dal tist, kar za žival ni primerno. Mi na naši kmetiji krmimo izključno seno, pač tako smo se odločili in tudi otrokom to povemo, tako da naše živali, ko pridejo otrocih, nakrmimo svežo krmo, svežo travo ali pa damo seno. Ja. Povemo pa tudi, kaj ni primerno za živali, ne? Ker živali krmi lastnik. To je osnovno pravilo, če pa že hočemo iti na pašo, pa vidimo tam koze in pa utrgamo kakšno sočno vejo, pa jim vržemo na pašnik, pa bojo zelo vesele. In vsi otroci, ki zapustijo kmetijo, so nad raznolikim življenjem na kmetiji navdušeni. Vidi se, da je vloženo veliko truda in dela. Ja, kar daš, to dobiš nazaj, ne? Jaz svojih živali nikoli ne tepem, nikoli jih nisem. In od živali bi se mi vsi, če bi živeli z njimi, ogromno lahko naučili. Živali niso zamrljive, mislim, tudi niso agresivne, če imajo normalne pogoje življenja. Pri nas nikoli nisem zasledil kakšnih znakov agresivnosti, če imajo živali dovolj prostora. Živali se veliko naučiš, tudi kar se tiče teh hierarhije med živalskih odnosov. Kar se pa tiče nas, pa živali, je pa, da živali izredno pomirajo. In če greš včasih, grem jaz v hlev, sem slab, mogoče sem imel prejšnji dan naporen dan ali pa kukarkoli, pa grem potem v hlev, nikoli ne prijo slabe volje ven. Ne. Zmeri si dobre volje ali pa če greš živali pogledati na pašo, ali pa če priješ tukaj sem, pač ne moreš, da bi rekel, oh, ne, koliko je grozno. Ne. Zmeri ti živali se prav vrnejo nazaj. Je pa treba se z njimi ukvarjati.